podvodni svet. V tem poglavju boste spoznali nekaj pomembnih značilnosti podvodnega sveta, preučili valove, plimovanje in tokove, se začeli seznanjati z različnimi vrstami podvodnih živali in načini, kako jih zaščititi, si ogledati postopke, ki jih upoštevate, ko začnete potapljanje s čolna, ter se naučili osnov podvodne navigacije. Podvodni svet. V tem tečaju se učite o stvareh, ki jih morate poznati, da lahko varno raziskujete svet skrit pod vodno gladino. Potapljate se lahko na mnogih med seboj različnih lokacijah in okoliščinah. Vsak nov potop se bo razlikoval od prejšnjega že po lokaciji, morskem življenju ali takratnih časovnih razmerah. Ta različna okolja vključujejo nekaj splošnih dejavnikov, ki jih potapljač mora pred potopom upoštevati. Eden od teh dejavnikov vam je že znan, to je vodna temperatura. Giblje se lahko med 30 stopinjami Celzija v tropskih vodah do minus 2 stopinj v hladnih polarnih morjih. Temperatura se ne spreminja le z zemljepisno širino, temveč tudi z globino. Na splošno v morju voda z globino postaja hladnejša. Spremembe v temperaturi so lahko postopne ali pa se pojavijo nenadoma. Ta nenadna sprememba temperature je znana kot termoklina. Pojavi se, ker se plast tople vode ne meša s hladnejšo, med njima se ustvari le tanka prehodna plast, ki jo ločuje. Ne le, da lahko nenadno spremembo temperature občutite, temveč lahko opazujete tudi svetlikajoč optični učinek. Pod termoklino temperatura lahko upada postopoma. V tem primeru je dobro poznati temperaturo vode in globino toplotnega zdrsa, tako da lahko izberete najprimernejši kombinezon za potop. Naslednji pomemben dejavnik, ki ga potapljač mora upoštevati, je vidljivost. Ta se giblje od 50 metrov do le nekaj centimetrov. Če se nameravate potapljati v okoliščinah, kjer je vodoravna vidljivost slaba, je priporočljivo, da se udeležite prilagojenega tečaja potapljanja pri omejeni vidljivosti. Gibanje valov. Vsi poznamo morske valove, ki se lomijo ob obali. A kaj so valovi? Kako nastanejo? Kako vplivajo na naše potapljanje? V nasprotju s splošnim mnenjem, val ni gmota vode, ki se giblje po gladini. V resnici je val le prenos energije. Praktični dokaz tega lahko dobimo, če stresamo daljšo vrv in pri tem opazujemo njeno dviganje in spuščanje. Zdi se, kot da se vrv premika, v resnici pa je vsak delček za trenutek podvržen vertikalni oscilaciji, tako da se vrv sploh ne premika v vodoravni smeri. Podobno je z morskimi valovi. A kako nastanejo valovi? Povzroča jih veter, ki piha nad gladino in s tem sproži valovanje. Veter premika vodne delce na površini in tako nastane krožno površinsko gibanje. Če veter še naprej piha na opično kroženje, postopoma narašča, energija se prenaša na bližnje delce in na delce pod njimi. Kolikor večja je površina morja, nad katero piha veter, višji bodo valovi. To pomeni, da bo razdalja med grebenom oziroma najvišjim delom vala in osnovo oziroma najnižjim delom vala višja. Kot lahko izmerimo višino valov, lahko izmerimo tudi dolžino. To je razdalja med grebenom enega vala do drugega. Pomemben dejavnik za potapljače je, da vpliv vala upada z globino, dokler popolnoma ne izgine na globini, enaki polovici dolžine vala. Pod to mejo vplivanja je morje umirjeno. Pravkar omenjena dejstva veljajo za valove na odprtem morju. Kaj se dogaja v bližini obale? Delci v bližini morskega dna se ne morejo krožno gibati in orbita vala se splošči, dokler krožno gibanje ne postane vzporedno z morskim dnom. To gibanje imenujemo valovanje ali kipenje. Spodnji del vala se upočasni, grbine se približujejo in se višajo, dokler ne postanejo nestabilne in se zlomijo.
To tvori območje loma, kjer se vodne gmote premikajo, včasih zelo silovito v smeri obale, dokler jih tok spet ne usmeri nazaj na odprto morje. Območje lomljenja je za potapljače nevarno in se ga moramo izogibati. Tokovi. Pomembne fizikalne dejavnike za potapljače predstavljajo tudi morski tokovi. Potapljanje v toku je lahko zelo naporno, saj potapljača prisili, da porabi več zraka, potapljanje pa ni tako zabavno. Oglejmo si različne vrste tokov. V bistvu je tok reka, ki teče pod vodo. Veliko tokov je predvidljivih, tako da se lahko izognemo potapljanju njih oziroma v skladu s tem načrtujemo potop. Vrsta enostavno predvidljivega toka je tok, kjer se valovi ne lomijo sporedno k obali. Del vode, ki se premika s kipenjem, se potiska vzdolž obale in ustvarja obrežni tok. Če vstopimo v vodo z obale in čez čas izstopimo, nas bo takšen tok ponesel ob obali navzdol. Če hočemo vstopiti in izstopiti na istem mestu, moramo upoštevati, da bomo morali močno plavati proti toku. Zato je bolje izbrati ugoden kraj, kjer se lahko iz vode dvignemo brez težav in točko vstopa v vodo nad tokom, da bi nas tok tako prinesel do želene točke izstopa. Drugi tip toka je tok, ki ga večkrat najdemo v območju loma valov. Voda se potiska proti obali in si na to, da bi si oblikovala lažjo smer izhoda nazaj na odprto morje, ustvarja zahrbtne kanale, po katerih lahko voda odteče nazaj. To ustvarja tako imenovani sesalni tok. Ne poskušajte plavati proti takšnemu toku v teh kanalih, da bi dosegli obalo. Z gibanjem pravokotno na smer toka se boste lahko oddaljili od kanala v območje umirjene vode. Na srečo so najzahrbtnejši in najnevarnejši tokovi tudi najredkejši. To so navpični tokovi, ki potapljača odnesejo na površino, torej vzponski tok, ali proti dnu, torej spustni tok. Na splošno se navpični tokovi pojavijo, ko vodoravn tok naleti na strmo steno, zaradi katere se na to usmeri navzdol. Najboljši način, kako se takšne vrste toku izognemo, je, da plavamo pravokotno k smeri toka in v stran od stene. Najmočnejši tokovi, ki jih potapljači pogosto srečajo, so ti, ki jih povzroči plimovanje. Plimovanje. Plimovanje je naraščanje in upadanje morske gladine, ki nastane zaradi vrtenja gravitacijskega sistema Zemlje, Lune in Sonca. Variacije v ravneh plimovanja so večje, ko Zemlja, Luna in Sonce ležijo na isti premici. Zato se najvišje plimovanje ali pomladansko plimovanje pojavlja ob dnevih mlaja in polne lune. Spremembe v nivoju imajo predvidljiv ciklus, podvržene so vplivu okoliškega površinskega reliefa. Zato se vedno orientiramo po krajevnih tabelah plimovanja, da razberemo čas in raven plimovanja. Zaradi ogromnih količin premikajoče se vode nastanejo močni tokovi in se spreminja gladina vode. Zato je najboljši čas za potapljanje pri mirujoči vodi. To je čas, ko je plima ali oseka dosegla svojo maksimalno raven in se tok začne gibati v nasprotno smer. Zato pri mirujoči vodi tokov tako rekoč ni. Morska fauna. Med potapljanjem boste naleteli na tisoče čudovitih bitij, kjer bo vsako lepše ali zanimivejše od drugega. Z vsakega potopa boste odnesli nepozabne spomine. Ste gostje v okolju, ki je tako dom velikanov, kot so kiti, kot tudi mikroskopskih organizmov, na primer koralnih polipov. Sami boste odkrili, da bitja, ki so večkrat opisana kot plašna ali napadalna, v resnici sploh niso takšna.
Neosiljiva in kratkovidna jegulja ne premika ust kot grožnjo, da vas bo griznila, marveč zato, ker je to njen način dihanja. Barakude so sicer res vrsta plenilcev, vendar so plenilci sardin ali ostalih manjših rib. Brez večjega tveganja lahko opazujete in občudujete celo morske pse v njihovem naravnem okolju. Seveda obstaja majhna možnost, da vas napadejo, vendar se to pogosteje zgodi, ko naletite na manjše živali, kot je recimo ta klovn. Da bi ubranile svoj dom in svoj naraščaj, si te ribice upajo izzvati celo takšnega velikana, kot je človek. Največ nevarnosti nastane zaradi nepravilnega obnašanja potapljača. Če ste na primer mnenja, da bi se za zabavo prijeli repa te raže, upoštevajte tudi, da ima na koncu repa zelo ostro harpuno. Če se dotaknete ali podrgnete ob ognjene korale, boste takoj razumeli, odkot izhaja njihovo ime. Da bi omrtvili svoj plen, električni skat svoji žrtvi zada električni šok. Uporablja ga tudi za obrambo, zato se ga ne dotikajte. Nekatere ribe imajo strupene bodice za obrambo pred plenilci. Da se izognete poškodbam, vedno pazite, kam položite roko ali stopala in se uprite skušnjavi, da bi se dotaknili vsega, kar vidite pod vodo. Z dotikanjem živali bi lahko uničili tudi njihovo občutljivo zaščitno plast, ki jih ščiti pred okužbami in paraziti. Da se izognete stiku z biti, ki bi lahko škodovalo vam ali njim, vedno nosite zaščitni kombinezon, se ne dotikajte biti in preberite zanesljiv lokalni podmorski vodič, da bolje spoznate morski svet vaše lokacije potapljanja. Kot neposredni opazovalci čudovitega morskega sveta smo prav potapljači odgovorni za to, da ohranimo ta svet za naslednje generacije v takšnem ali še boljšem stanju. Potop iz plovila. Med vašimi najzanimivejšimi potopi bo gotovo veliko takih, ki ste jih začeli iz plovila. Ta način potapljanja je navadno najudobnejši. Manjši čovni oziroma odprte ladje, trdnejši napihljivi čovni, večji gumijasti čovni oziroma polodprte ladje ali pa plovila s kabinami, na katerih lahko ostanete več dni, se lahko vsa uporabljajo za potapljanje. Z katerekoli vrste čovna se boste že potapljali, vedno upoštevajte navodila inštruktorja ali ladijskega kapitana. Če se potapljate z manjšega čovna, vedno nekomu na obali ali doma pripravite natančen načrt vašega potapljanja. Ta naj ne vključuje samo načrta potopov, ampak tudi načrtovan čas povratka ter podrobnosti o čovnu, ki ga boste uporabljali. Če se ne vrnete v pričakovanem času, naj oseba na kopnem o tem obvesti reševalce. V primeru morebitne zamude ne pozabite o tem te osebe obvestiti. Pomembno si je tudi zapomniti, da nekatere države predpisujejo, da na čovnu vedno ostane oseba, ki zna z njim upravljati. Ta oseba mora tudi poskrbeti, da je čovn varno zasidran in da lahko sidro tudi hitro dvigne za primer, da mora pobrati potapljače, ki jih je morebiti odplavil tok. Podvodna navigacija. Tako kot čovni lahko odjadrajo in se nato vrnejo na mesto, odkoder so prišli, se tudi potapljači morajo pod vodo znati orientirati in slediti poti, ki jih vodi tja v želeno smer. Pogosto bo skupino potapljačev na obali vodil vodič, vendar mora biti vsak potapljač sposoben slediti enostavni recipročni poti. Osnovni instrument, ki se uporablja za navigacijo do določene mere natančnosti, je podvodni kompas. Podoben je ladijskemu kompasu, vendar je napolnjen s tekočino, da lahko zdrži naraščanje pritiska z globino. Obstajajo kompasi z neposrednim in posrednim očitavanjem. Zaradi jedrnatosti si bomo ogledali le te z neposrednim očitavanjem, ki so najpogostejši. V kompasu je nameščena vrtljiva magnetna kompasna roža, ki se nahaja v prozornem vsebniku. Na zunanji strani se nahaja vrtljiv obroč ali luneta z dvema kazateljema smeri. Rdeča črta, ki jo imenujemo linija zaupanja, nakazuje smer, v katero se želite podati. Kompas se nosi na zapestju. S tvorjenjem pravega kota na roko, na kateri nosite kompas, mora biti rdeča linija poravnana smerjo vašega telesa, torej kaže v smer, kamor se želite podati. Zdaj se lahko usmerjate.
Severna točka na kompasni roži vedno označuje magnetni zemeljski sever. Zavrtite obroč, dokler se severna točka na vrtljivem obroču ne pokriva severno smerjo na magnetni roži. Zdaj začnite plavati. Če opazite, da se severna smer na kompasni roži ne pokriva več s kazateljem smeri na obroču, se obračajte, dokler se liniji ne poravnata. Na ta način boste potovali v ravni smeri. Da se vrnete tja, odkoder ste prišli, na kompasu ni potrebno ničesar premikati. Obračajte se tako dolgo, dokler se severna točka na kompasni roži ne poravna z južno točko na obroču. Ko ste našli to smer, se lahko vrnete. Enostavno, kaj ne? Obstajajo še drugi načini uporabe kompasa. Ko kompas nastavite v smer predmeta, ki se nahaja izven vode, lahko predmet dosežete s plavanjem pod vodo. To boste vadili tudi v tem tečaju, naprednejše navigacije pa se lahko naučite v posebnem potapljaškem tečaju, ki je del PSS tečaja za naprednejše potapljače. V naslednjem poglavju boste spoznali, kako pomembna je dobra organizacija potopa, se naučili natančnega načrtovanja potopa ter reševanja nekaterih problemov, ki se lahko pojavijo pod vodo. Nasvidenje naslednjič!